neprekinjenega delovanja godbe, kar priča v tradiciji o pol drugem stoletju dolge ljubezni do glasbe, ki se prenaša iz voda v rod. Aplauz za pevalni orkester Ptuj. In že začenjamo s predstavitvami etnografskih pustnih likov. Kot prve pred nas prihajajo vile, vile iz folklornega društva Antonijoze. Vile so novodobni in umetni pustni lik iz Zagovec na Pustnem polju, ko je neka učiteljica okoli leta 1930 izdelila za dom in pravlično knjigo z vilami. Uporabile so kostume iz Hilde in se pridružile fanto.
Thank you.